prah, z Bogom kregat se ne sme. Odšla si trup Vasilij, Bog duše se usmili. Srečen sem. Dobil sem službo. Delal sem kot praktikant. Odvetniški pisanje dr. Baumgartna. Pisal in objavljal Kranjski Čepelici. Opravil sem sodniški in odvetniški izpit in postal doktor prava. Toda prošnje za službo so mi zavrnili. Potem me je zadelo tistega nesrečnega 6. aprila 1833. leta me je nehote zanesel v Trnovsko cerkev. Tam sem jo zagledal. Tistih oči ne bom nikoli pozabil. Julija, moja nesojena Julija. Napisal sem pesnitev sonetni venec. Samo moja duša ve, koliko hrepenenja in žalosti je skritih v teh verzih. Julija. Moja Julija.
Tebi sem ga posvetil, draga. Pojed tvoj nov slovencan venec vije. Ran mojih bo spomin in tvoje hvala. Iz srca svoje so kalim pognale, mokro cveteče rožce poezije. Iz krajev misel, ki v njih sonce sije, cel čas so blagih sapic pogrešvale. Obdajale so utrjene iz skale, viharjo jezdih mrzle domačije. Izdihljeji, solze so jih odlile, jim moč so dale rasti nevesela. V temnih so zatirale jih sile. Le, torej je bledonih cvetje vela, jim iz očiti pošli žarke mile in gnale bodo nov cvet bolj vesela. Prijatelju Matjažu Krovatu. In takrat, ko sem izvedel, me je zagrnila tema. Utonil je moj Matija, moj dragi prijatelj Čop. Vam izročim prijatelja dragi Mari, ki spi v prezgodnjem grobi, pesem milo. Ločitvi od njega mi je hladilo. Bila je lek, ljubezni, stari rani. Žalost sem odlapljal na dolgih sprehodih v Ljubljanici in brez glavo kolovratil po prašnih ljubljanskih ulicah. Za hip me iz morečih misli predramila gručica otrok, ki so klicali za mano. Doktor, fik, fik! V žepih moje dolge črne suknje so se vedno našle kake posušene fige, ki so razveselile uboge otroke. Thank you.
Počasi sem zaključeval s pesnitvijo, Krst pri samici. Izdal sem jo samo za ložbi. Dalj Črtomir jim rebe ne zakriva, besede te tovaršem neče zbrani. Ne meč, pregnala bo nasreča kriva. Le malo vam je dila, bratje, hranim. Branili smo se dolgo brez podpore. Kdor hoče se podati, mu ne branim. Kdor hoče vas dočakati temne zore,